Servus vsi, dobrodošli na zanimivem kanalu in pozdravljeni v novi Botcraft epizodi. Danes bomo naredili še en zelo velik projekt, ki je v bistvu precej povezan s tistim, kar smo počeli prejšnjič, in sicer bomo tule v našem kraterju prelepem zgradili kar neki poti do ostalih botcrafterjev, zaradi tega, da ne bomo hodili skozi čez neko gošo ali pa tamle plavali čez vodo, ampak da bomo dejansko imeli malo bolj urejene potke. Eno tako pa moramo tudi narediti še vse do naše farme skeletonov, oziroma dajmo reči bolj mob grinderja za skeletone, zato da bomo lažje prišli tja. Čeprav smo, kot veste, prejšnji teden v nedeljo vsi dobili elytre, jaz sem si svoja poimenoval Boeing 787 kot tista velika varianta letala, in se bo lahko dejansko z elytro kar daleč prišlo in veliko lažje kot peš, bi vsem rad malo bolj za dekoracijo, zato ta zgleda vse skupaj malo bolj fajn povezal vse skupaj s potkami. Drugače, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnite like, če vam bo video všeč in ga šerite, zdaj gremo pa direktno v delo. Jaz sem prej glih malo kruha si tule naredil, oziroma ne smem reči kruha, moram reči samo pšenice, zaradi tega, da si naredim kruh, namreč kar nekaj sem ga v end raidu v tisto nedeljo zgubil, tako da ja, boljš da zdaj si ga čim prej dobim nekaj nazaj, tule mi je dal Urban kar nekaj cooked pork shopa in pa steakov. In ko smo glih pri tem, za začetek bomo od Urbanu napisali eno, dajmo reči naročilo, ponudbo, kakorkoli. Zanj sem dobil kar nekaj diamantov iz tistega end raida, tako da imamo zdaj spet 63, zdaj pa bom mogel ja malo pogledati, kaj vse za enih enchantov jaz rabim na svojih stvareh, ker namreč Urban ima do zdaj edini villager breeder z večino tradeov za vso tole našo opremo. Pogledamo, kar lahko seveda tudi jaz sam skupaj zmontiram, ker imamo kar nekaj fajnih kosov opreme tudi tule in jih lahko dam skupaj z enchantom in imamo že mogoče nekatere stvari full enchantane. Tisto, kar nam bo pa falilo, bomo pa napisali njemu naročilo. In ja, še vedno smo moji začetni jami, niti ne še v tile hiši tavalki, ker še vedno nisem prestavil storage sistema. Unlucky, ampak bom to zdaj naredil v kratkem. Za lažje delo, pa da ne bom vsega sem nosil, bom si vzel kar tale naš anvil, ki smo ga imeli v novi hiši, nazaj v našo začetno bazico tule noter, pa bom jaz vse to tu noter naredil, pa da vidimo, kaj od opreme nam ostane, da bomo še pač mogli pri Urbanu kupiti. Ok, tu imamo zdaj v inventarju vse, kar bomo dali skupaj, kar rabimo od opreme. Prvo bomo dali tale dva krampa skupaj, zato da dobimo tale mending na Fortune 3 pickaxe. Seveda bomo rabili še en efficiency 5, ampak to bomo potem naročili. Tule bomo rabili efficiency 5, unbreaking 3 že imamo, pa še mending in silk touch. Sekir nisem, mislim, da skor nič ali pa čist nič dobil, tako da to bo treba popolnoma enchantat. Čelade bomo dali vse tri skupaj, tako da dobimo blast protection 4, respiration, mending in aqua affinity. Tega nam fali samo še unbreaking, če se ne motim. Diamond legacy so bolj ali manj perfektni, protection 4 mending, unbreaking 3 se nem, če se sploh še kaj drugega rabi dat gor. Na diamond boots se bomo samo še mending rabili spraviti, chestplate, mending, unbreaking 3, protection 4, oziroma blast protection, to je super. Potem imamo perfektno lopato, že narejeno, ki smo našli v endu, efficiency 5, mending, unbreaking 3, silk touch in pa še tale dva sorda, ki bomo tudi mogli še malo zrihtati. Zdaj pa da vidimo, koliko me kaj to stane, 18 levelov že sem tole, 16, če naredimo v drugo smer, pa še preimenoval bi ga rad. Tako da, ja, dajmo mu še en level, bomo zrovno porabili, samo 22 levelomo, kar ni preveč, ampak upamo, da bo, no, vsaj za nekaj izmed teh enchantov dovolj, tudi če jih ne naredimo vseh, je važno samo zato, da potem vemo, kaj pri Urbanu naročiti, ki je. Ja, nekaj takega, evo, pa šlo 17 levelov zelo hitro, kaj bi še lahko dali, najmanj levelov bodo po mojem vzela sword, da bo ta kar draga 15, tale mending, aqua affinity, blast protection, 8 levelov, oh, come on. V drugo smer pa 28, damn. Ja, 3 leveli mi zato svalijo, tete čelade pol na koncu v bistvu sloh ne rabim. In ja, dajmo mi tole tek v en tak chest, kjer bomo vedli, da to vse imamo. Tule že skor ni prostora za vse to. Kam bi jaz to odložil? Tule čist na poden, evo pa, da bomo vedli, da to vse moramo skupaj spraviti. Nekaj od tega bom jaz seveda še potreboval, glede na to, da ja, opremo na sebi moram imeti tudi med gradnjo. Tako da samo te tri ostanejo noter, na sebe damo opremo, sword v roko in to je basically to. Zaenkrat bom po mojem kar uporabil tale fortune pickaxe, razen če bom onega res rabil, da nima fortune gor, zaradi tega, da tale ima mending gor in ga lahko relativno hitro popravim, tudi če nimamo unbreakinga. Počasi bi si mogel tudi ender chest že narediti, samo nijem nobenega spare obsidiana. To bi bilo kar full pomoč, če bi ga imeli.
Ampak dovolj govorjena, spraznimo svoj neverjetno razmetan inventorij, če je gold bo šel tale v rich box, pa tudi tale dragon headi, na to bo šlo tule v random item frame jajce, ne vem zakaj imam neki bone meala, takole. Torče je fajn met, iron axe, tudi več ne rabimo bakete, tudi fajn met, shulker shelle bomo pa ponucali, da naredimo evo, 4 shulker boxe, ki jih bomo pa zdaj res veliko porabljali. Koma sem čakal, da dobimo shulker boxe tudi tule na Botcraft Legacy, da jih lahko začnemo napolno uporabljati. Shellov nijam več hule lik, bom šel verjetno še enkrat sam malo na grind, opa, da jih dobim. Moram iti spat. Ampak za enkrat bo dovolj, pol to bo recimo takrat, ko bomo imeli dovolj raket, da bomo lahko sploh za lajtro šli tak daleč, ampak ja. Torej, potke do drugih Botcrafterjev. Zdaj, ker imamo tule v glavnem delu kraterja, vse bolj ali manj, kakor vidite iz takih le stone bricksov, bomo mogli tudi mi te potke zgraditi s stone bricksov in podobnih variant. Mogoče lahko tu pa tam vmes damo kak chiseled stone brick ali pa kaj podobnega. Glavno, vse bomo malo poigrali in naredili prvo potko do Vidusa in pa Davida. Potem pa, če gremo malo spectator, mogoče bom potegnil tudi še tule gorta direkt do urbanove baze, sicer ne vem, kak bi bilo najboljš, da mu ne uničim terena, preveč pa tule za svazovo bazo tudi ne. Jaz sem do zdaj hodil kar vedno tule ob levi strani, pa skočil čez ograjo, verjetno bomo naredili potko tule po desni strani, bo to skor boljš. Pol tule od Vidusa, pa naprej do Tamlija, pa se ne vem, kak bi lahko potka sploh potekala, če ne drugega se bo ta to verjetno sama uredila. Potem bomo pa šli graditi še nekaj zelo zanimivega. Kot vedno je prva priprava materialov in ta bo zahtevala ogromno pečenja, v tem primeru cobblestone, zaradi tega, kar rabimo navaden stone, da lahko naredimo stone brike. Zdaj, hvala Bogu, imam tule evo 32 charcoala, ki sem ga ja, dobil zdaj pred kratkim, pa neki stone celo tule noter. Dajmo prati vse stvari ven spečiti, da ne bomo imeli tok na svinjanih, ker bomo itek tega veliko rabili. Tole bo dovolj za 4 pečice, da pečemo 4 steke navadnega stone, to je kar ok. Več bom pa mogel tule poiskati, kje imam še SK charcoala, samo 17, vse ostalo je že navaden coal. Kar pa pomeni, da bom šel v umestnem času jaz mal čopat dol dreve. Evo, mal raket še imamo in jih bom ponucil, kolikor so še na voljo, pol pa bomo mogli zgraditi tudi kake farme, zato da prijemo do njih. O, tule imamo enega koskota, zelj dejansko, bum. Imam ščit, imam vse, kar rabim, zato da me ne bojo bonzi ubili. Tako da ja, gremo te zelje, tetele drevese mal šopat, da dobimo mal tetih logov, lahko naredimo potem zelo na hitro kar precej tega charcoala in potem spet pečemo z njim. Jaz bi rekel, da tole ni slabo, 4 stek je pa 28 spruce logov, vmes se je večina stona že spekla, bom pa zdaj vzel, tule mislim, da bo točno 16 dol za 2 pečici, pa bomo dali 2 steka tega peč, tako da dobimo ven še 2 dodatna steka charcoala, ki bo potem po mojem dovolj za vso današnjo pečenje, vsaj če ne tudi za kaj več, ki sem jaz že imel te spruce loge ponovadi, aha, tule. Zdaj vam reči, že tako štalo tu noter dobesedno, da bom mogel to urediti v novi hiši. Mogoče, če ne prej na naslednjem streamu, ki bo že v nedeljo, pa bomo vse to predstavljali v te nove česte, delali nov sorting sistem in vse to, mogoče še tudi kaj zraven. Iz stona, ki ga pa že imam, par stekov tukaj, pa bom jaz to kar pobratil tole, kar imamo že tu noter, 48, 47, tole v redu. Bomo pa šli kar narediti stone brickse, nekaj tudi cracked stone bricksov, zaradi tega, da bo malo več teksture. Dajmo tole tukaj noter, vse ne vem, kako se že cracked stone bricki naredijo, mislim, da jih moraš spet spečt. Ja. Takole, a dajmo kar en stack narediti chiseled stone brickso, ostalo bodo pa navadni stone bricksi, nekaj jih bomo pa tudi spekli v cracked stone brickse, zato da bo res fajn zgledalo. To je to, kar imamo za enkrat, jaz dam eno rundo tetih le cracked stone bricksov patched in lahko začnemo tele potke kar delati. Teta glavne bodo seveda le potlakovane, medtem ko tista, ki bo pa vodila vse daleč do sponerja, bomo pa samo verjetno vzeli tole našo lopato in naredili navaden path, tako da bomo right klikali po zemlji oziroma travi in ne bomo postavljali tok kock, ker tok stona pa vprašanje, če sploh imam. Še zadnja kocka tu notri, evo 16, pa bom jaz kar ta čas dal nove patch, pa bomo vmes mi lepo šli graditi, da ne čakamo za brez veze, ki imamo še kaj. Evo, charcoal se je lepo naredil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 ga bomo tu pustili, ostalo se pa lepo itek razdeli. Evo, na osmice, tule not gre tole. Vzamemo stone ven, pa damo kar vse novo pečit. Eno pečico bom tule mogel še razkirati, zato da dam noter neki stone brikso, ki se morajo zdaj skrekati. Te bom kar sproti ven jemo, tako ko bomo pač imeli čas, zdaj grem narediti še ostale stone brikse in lahko gremo polagati cesto. No, te lepotke, ki sem izgradil, dejansko zgledajo kar v redu. Niso zdaj neki full fancy, ampak so pa glih tako fajne, da ne hodimo glih čez nek zaraščen gost, pa se lovim tule čez tele listje, pa tudi zato, da te hodiš čist po normalni travi, ampak imaš lepo neko potko. Tule sem na vsaki strani še pustil drevesa, zaradi tega, ker če gremo v spektatorja, ko pogledaš v davčo lik, lep zgleda, če je tudi malo foresta, da ni samo tisti čist, pust, plains biom, da bi bil, ne vem, tako ti tule v zadi tale predelček, celoten krater, tudi tako oblikovan. Zdaj gremo pa na ta drug projekt, to je pa dost večji projekt in dost bolj zahteven projekt. In sicer, zdaj, če gremo v spektatorja nazaj, kako bomo mi prišli od tu, od moje baze, pa na drugo stran vse do, kje pa je, evo tule, do spawnerja. Najlažje bi bilo seveda čez nether, kar bomo tudi naredili, kar bomo naredili nether portal, ampak jaz hočem še en drug način, če mogoče nočeš iti čez nether, ali pa da bomo tudi do vidusa, ki je tule čist malo naprej doma, v svoji novi bazi naredili eno lepo potko. In ja, zato da ne bomo vsakič rabili parkourat in se mučiti, da prijemo na vrh tega kraterja in potem nazaj dol, bom jaz dan skopil tule not en tunel. Ampak ta tunel pa ne bo kar navaden tunel, ampak se bom res potrudil, da bo to tista premium varianta. Res veliko ga bom dekoriral, dizajn sem že pripravil, zdaj bomo pa šli prvo poiskati vse materiale, ki jih za to rabimo. Ker ta tunel tudi ne bo samo skopana luknja in to je to, ampak ga bomo dejansko dekorirali. Rabili bomo veliko deep slata, to že imamo, to je vse ok, lepo in prav. Rabili bomo kar neki diorita, verjetno malo več kot 48. O tem bomo še videli, če ne bomo pa šli, a ne, se imamo še tulega neki, 26... To je pa pol že več kot en stack, to bi pa po mojem že skoraj bilo. Bomo videli. Odložimo lahko tule te česte, vso ta dirt in travo in kaj vse še imamo, kar zeleni smo rabili. Ne vem, zakaj sem dal diamond boots dol. Pa tudi odložimo tele stone brickse in vse ostale nepomembne stvari, ki zeleni niso tako važni. Zdaj bomo pa šli v nether. Zdaj grem pa jaz tale dva moja krampa, ki jih imam tule. Sem ugotovil, da bitek imam še en kramp, ki bom dal na njega silk touch in ga potem do konca enchantu. Tale dva krampa bom pa jaz zelektal kar skupi. Zato da dobimo, evo, glih s 13 leveli, u nulo, zato da dobimo gor Unbreaking 3 na tegale Fortuna z Efficiency 4, tale ima pa sam Efficiency 3 in Unbreaking, evo, damo to skupi, imamo oboje, tako da samo še kaj, Efficiency 5 fali, ali pa če en Efficiency 4 damo zraven in je to to, zdaj njemu nič več levelo, ampak se jih bomo kmalu dobili nazaj. Zdaj pa, če se sprašujete, kaj bomo delali oziroma iskali v netherju, je pa to Warped Wood, zaradi tega, ker je taka zelo lepa barva in bi fajn pasala, hkrati pa bomo rabili tudi light source, pa ne govorim o glowstone-u, ampak tamle, ko bomo šli do Warped Wood bioma, govorim o tehle drugih lanternih, ki rastejo tukaj. Zdaj ne vem točno, kako se jim že reče, sem že pozabil, GG's. Malo parkora bo potrebnega, da prijemo do njih, lažje bi se jih mislim na celo majnalo s čim kaj, z koso se mi zdi. Shroom light, točno, evo, točno shroom light rabimo. In rabili jih bomo kar precej, tako da najboljš, da se slotim dela, pa mogoče bom probal kaj posneti, če se bo kaj videlo v tem timelapsu, ko bomo nabirali tale wood oziroma steme in pa potem hkrati tudi shroomlite. Iz te mining odprave smo dobili kar neki stekov warped stema, odločil sem se, da bom na minu tudi neki warped ward bloko, zaradi tega, ker bomo uporabili tudi to. In pa najtežja zadeva so dobiti definitivno shroomlite, ampak na koncu od 2 steka 16 upam, da bo to dovolj. Če ne bo pa, ja, nič, bomo pa mogli še enkrat iti v nether, ni druge variante. Zdaj pa, zakaj je vedno tema, ko grem jaz ven iz moje hiše, vedno hočem nekaj fajnega povejati, zdaj pa začnimo s projektom ali nekaj takega, ampak vedno je tema in moram iti nazaj. Spat. Come on! Očitno res nimam sreče s tem. Prvo bom podrl tale zelo grd dirt pillar, ki ne vem kdo ga je tu zgradil.
Mogoče celo jaz, da sem se kjel značil. Ne, zihar nisem bil jaz. Zdaj pa, ko smo tule med Vidusovo in pa mojo bazo, bomo pa tule skopali en res velik tunel. In sicer, kako bo to potekalo, tunel bo potekal direktno diagonalno, zaradi tega, ker če ga postavimo to smer, ali pa v čist na sever, ali pa vzhod, bo dejansko ful daljši, kot bi pa lahko bil. Najbolj optimalno, če gremo pogledati spectatorja, je direktno vmes, torej da je čisto diagonalen, prijemo lepo tule ven in smo potem že točno na pravi poti za Vidusovo bazo in pa moj skeleton spawner, pa ne rabimo potem hoditi čez cel tale hrib. Zdaj, če ga postavimo na točno tej višini, če gremo tule skozi spectatorjem, bomo naleteli na par jam, tak da bo to kar zanimivo, pa tudi tule bo kar dolgo potekel tole, zaradi tega, ker je tule teren malo višje oziroma saj začne se malo višje. Ampak to itak ni tak problem, če ne bomo pa tule še malo skopali, tako da ne bo glih čisto tunel, ampak bo bolj prehod, prekop, whatever. In ja, s tem se bomo zdaj ukvarjali kar nekaj časa, ker moram jaz najprej cel tunel izkopati, zatem pa še cel tunel dekorirati oziroma sploh zgraditi, ker ne bomo imeli, kot sem rekel, čist nekega osnovnega tunela. Zdaj, tule je tak perfektni hribček, tako da po mojem bomo kar tule začeli. Zdaj, koliko veliko bom tole mogel zgraditi, bom mogel še sproti malo pogledati, ker na pamet ne vem, pa vmes malo iti v moj creative testing svet, kjer sem tudi naredil ta dizajn za tale tunel. Potem pa se lahko lotimo izkopavanja in grajenja. Evo, in smo z glavnino tunela zaključili. Zdaj nas čaka samo še par takih čisto osnovnih del, kot je povezati, naprimer tole potko s tunelom. In pa, če gremo, zdaj ponucamo še moje zadnje tri fireworke, bim si jih mogel itek nove narediti. Moramo tule še na tej strani zgraditi potko, dovta do Vidusa in pa do našega spawnerja. Ja, pa tudi par dreves od strani tule in tule nekak lepš povezati, ker zdaj sem se kar po timelapsu ustavil in naredil. Toliko, da sem prišel čez, toliko, da je zdaj tunel končan v glavnini, moram ga pa še osvetliti, ker če ne, itak se nič ne bo videlo. Te bakle morajo iti bek, zato da bo malo lepši. Zdaj pa ja, prvo gremo po nove rakete, potem gremo pa narediti to. Na mojo srečo imam še nekaj sugarcana, tako da kar naredimo, ja, koliko, pa tri steke papira lahko iz tega sugarcana naredimo, to bi bilo kar v redu, lih toliko, da evo, eno rundo. Potem pa gunpowder, ki ga imamo pa samo 33. In čisto na benem drugem čestu ni ničesar več, tako da ja, to je to, kar bomo imeli mi od raket. Itak dobimo, evo, tole. En stack pa 36 raket ven iz tega. To pa ni tak slabo. Smislil, da bo manj. No, to je pa zdaj v redu. Tako da nekaj časa bomo še lahko leteli, tudi če še nijemo posebej farm in vsega, ampak bo treba creeper farmo pa kakaj druge zadeve že zelo kmalo narediti. Mogoče že to nedeljo na streamu. Zdaj pa najpomembnejša zadeva so tile. Kam jih zadevam, shroom lighti, ki jih rabim v hotbaru in pa rabim tudi neki štenk iz tega deep slata, zdaj pa da pogledam, če že jaz to kaj imam. Tu ne bi moglo načeloma biti, ampak ni. Imam tule sicer polished blackstone stairs, ampak bi rajš imel tiled deep slate tatele stairs, tako da bom šel, čeprav vse mislim, da to lahko naredim na, na crafting tablu, zaradi tega, ker imamo datapack in jih potem dobimo več ven. Naredil jih bom 24, pa čist nič več, več jih bom ne bomo rabili, to je to. Potreboval bom lopato za veliko, tako efficiency, kot tudi durability, zato da bom sploh skopal potko in pa sekiro, ki izgleda, da se mi bo kmalo zlomila. Razmišljam, če imam slučajno kako, bom zdaj tule še eno navadno kovinsko sekiro, da se mi lahko pač zlomi, da ni problematična. Zaradi tega, ker ja, nočem zlomiti tele, pa z Urbano sem še vedno nijema dila, ker ja, med to epizodo še nismo se ne zmenili, da bi jaz dobil enchante na tole, ampak mu bomo dale na konci epizode dali naročilo. Mi pa ni všeč, zakaj je tak temno vedno, ko dežuje, tudi če smo sred dneva. To je edina slabost teh rešederjev. Zdaj pa, kak bodo potekale luči tule noter, tak tule takoj na začetku, mislim, da ni treba tule skupaj z, to drugo, tule noter bodo prišli shroom lighti in potem na vsake dve kocke, bo tekle, opala, tule ne bo prav.
Na vsake dve kocke bo en shroom light. Spet sem se tu zmotil, I don't know how or why, ampak evo, takle, ena, dva, takle. In potem še v stropu bo pa eno kocka zamika, zaradi tega, ker pač ja, tule potem v sredini kocke, ampak bo pa tule, pa potem dve kocki čez, pa tule in tako naprej. In to bomo naredili za celoten tunel, zdaj ne bom jaz tega le delal on camera vse, niti se mi zdi, da ne bomo delali iz tega timelapsa, ampak se vidimo, ko bo cel tunel primerno osvetljen. No tole zdaj zgleda že malo boljši tunel. Malo bolj osvetljen, malo bolj lepo zrihtan. Zdaj pa, ko smo gli govorili, zakaj sem jaz naredil cobble deep slate štenge? Sem se že zajel, vidiš. Mogel bi narediti deep slate tiled štenge, ne pa cobbled. To sem se še zelo spomnil. Neverjetno. Tole deep slate tile stairs, pa jih naredimo 24 te štenge, pač mogoče jih bomo kje rabili, na kakej farmi, ki se ne bodo videli, še če ne druga, drugač pa ja. Niso glih kaj uporabne. Tule bomo kar naredili štenge po celem, zdaj pa ne vem, če še imam kaj v inventorju. Ja, nijem, bom mogel iti nazaj do moje bazice oziroma lukne v hribu in si vzeti ven še neki tetihle briksov. Evo ga, dobro, da mi jih je nekaj ostalo, stone briksi, tudi chisel, da imamo še neki cracked stone briksov, nimamo več, ampak dobro, se je tako hudo, tudi ne rabi biti dekorirano, važno, da je mal več teksture s temi chisel stone bricksi noter in zdaj bomo tule lepo skopali takle, kaj bi dali, takle eno diagonalno potko, direktno povezavo, pa še s te strani in bomo to zafilali, evo, prvo bomo ponucali kar vseh 9 tihle chisel stone bricksov, takole, mal jih razmečemo po random placih, ostalo pa zafilamo z navadnimi stone bricksi. In seveda, ne moreš verjeti, točno eden mi je svalil. Namesto tega bom se malo znajdel, ker se mi ne da iti novih nabirat, tule bomo dali en košček zemlje, tule bomo pa dali noter tegale, zato dajte malo bolj zavoj. Samo tule spet fali glih eden, dober, bom šel nazaj iskat. Ok, ritek imamo še 64 kock tule, pa če se že spravljamo, moramo se spraviti, da bo lepo. Ne moramo kar tek nekaj na pol narediti, skopljamo ven, ne vem, tako sem zdaj skopal dve, nima veze, in evo. In zato zgleda zelo lepo, zdaj pa bomo enako naredili še na drugi strani tunela, z razliko, da tune ne bom postavljal te tihle stone bricksov, ampak bomo samo uporabili tele tilese. Tule ne vem, kak bi sploh zaključil ta dizajn, se moram se še to malo pogledati. Potem bom pa vsa drevesa na poti do spawnerja zrušil in z našo lopato naredil potko. Ta potka ne bo seveda 5 kock široka, tako je bil ta tunel, ampak bo tam 3 kock, glih toliko, da lahko lepo priješ, da je fajn vidna, tudi zraka, če leti za lajtro in vse, tako da bo kar v redu. No, zdaj pa smo res zaključili vse te potke in prehode in ne vem, kaj se smo si še zamisli. Bolj ali manj je to končano. Če gremo v Spectator, itek ste zdaj videli replay bolj ali manj iz zgornega pogleda. Tule lepo pridemo ven iz tunela, imamo eno štengico in potem po taki zelo dosti široki poti, da dejansko lahko tudi za lajtro čist nizko ob poti letiš in greš tule celo čez tale mali tunelček oziroma ta, kak se te mrče, lok v glavnem. Zaviješ desno, še eno štengo dol in bum, si že pri našem skeleton spawnerju. Tule pol, ja, greš dol po tetemle elevatorju in priješ do spawnerja, kjer lahko dobivaš XP, kosti in vse ostalo in ja, če pogledamo zdaj res davči zraka, to se zdaj lepo vidi, kak je urejeno tule čez tale velik brč biom, hkrati pa me tudi res veseli, da smo naredili tale tunel zaradi tega, ker bo zdaj ful lažja prehodnost med vsemi bazami na botcraftu. Za naslednje projekte bomo pa videli, kaj se bomo naredili, zdaj na kakem streamu, ko je to bolj tako dolgočasno delo, je zagotovo treba prestaviti vse moje stvari začetne baze v tole hišo, pol pa bi lahko dejansko počasi že ali začeli graditi glavno bazo, kakje malo večje farme tudi v Netherju, v Overworldu, ali pa delali več dekoracij in še bolj izboljšali tale naš začetni krater, ker mu nisi nam itek nikamor ne. Je pa to v bistvu to za današnjo epizodo, če ste uživali, stisnite like, naročite se na kanal, merch se ni važen, ali pa Jerry's Gamer dobite dol na link v opisu, lepo se imejte in se vidimo prihodnič. Čau. Where I belong, I'm still
Told me before you.